Pozdravljeni na uri športne vzgoje. Danes se bomo najprej igrali igro semafor. Za to igro potrebujemo semafor z zeleno lučjo, semafor z rumeno lučjo in semafor z rdečo lučjo. Nadaljevali bomo z gimnastičnimi vajami. Kot tretjo dejavnost pa bomo imeli poligon. Tako. Za poligon potrebujemo start, potem nekaj ovir in čisto na koncu cilj. Ja? Tako. Pa začnimo s prvo igro semafor. Ko bo zelena luč, bomo tekali po prostoru, po igrišču, pred domom. Ja? Ko bo rumena luč na semaforju, bomo skakali sonožne poskoke. In ko bo rdeča luč, bomo skakali izmenično po eni nogi. A bo šlo? Torej, tekamo po prostoru, skačemo sonožno, skačemo po eni nogi. Tako. Zelena. Rdeča. Zelena. Rumena. Rumena. Zelena. Rumena. Rdeča. Zelena. Rdeča. Zelena. Rdeča. Rumena. Tako, s prvo igro smo zaključili. Nadaljujemo z gimnastičnimi vajami. Pa kar lahko damo roke v bok, noge damo malo narazen in začnemo z našo glavo. In gremo levo, desno. Ena, dva. Dva, dva. Tri, dva. Štiri, dva. Pet, dva, šest, dva, sedem, dva, osem, dva. Tako, pa gremo osemkrat, zavrtimo glavo. Ena, dva, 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 tri, dva, štiri, dva, pet, dva. Pa še drugo stran. Ena, dva, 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 tri,
2, 4, 2, 5, 2. Tako, bomo malo pokrožili z našimi rameni. Gremo. Najprej naprej 5, potem nazaj 5. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, pa še nazaj. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. Tako. Pa nadaljujemo z odklani in gremo najprej v desno, potem pa še v levo. Vsakič do 5, pa gremo. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. Tako. Pa se bomo malo krožili in gremo. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. Še v drugo smer. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. Pa krožimo s koleni v eno smer. Tako, pa še v drugo smer. Tako. Zdaj pa krožimo hkrati z zapesti in z enim gležnjem. Pa gremo. Tako. In še zamenjamo. Takole. Tako. Dobro. Tako, zdaj gremo pa še 8 počepov. Gremo. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2. In gremo še 8 visokih poskakov. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2. Tako. Z gimnastičnimi vajami smo za danes končali. Tako, pri tej vaji zadnji danes se pa postavimo na štart. In takole, na štart. In skakali bomo čez vse ovire. Najprej sonožno, potem po eni nogi, potem bomo delali žabje poskoke, potem pa še zajče poskoke. In vse to bomo ponovili trikrat. Pa gremo. Zdaj pa tečemo. Hitro tečemo. In še zadnja ponovitev. Tako. In zdaj skačemo po eni nogi. Nogo lahko zamenjamo. Tako, žabje poskoki.
smo že kaj utrojeni. Tako. Pa gremo še zajče poskake. Gremo. In še zadnjič. Tako. Današnje ure športne je konec. Upam, da ste kaj zadihani. In če ste, lahko en krog hodite okoli hiše ali pa dva. Da se malo razdihate. Adio!